Zdravo, moje ime je Lenart in prihajam iz Celja, kjer je bil posnet tudi film Šepet metulja. V glavni vlogi pa se je znašel Ali Ugrizek, ki ga bom danes spoznal. Zdravo, Ali. Živjo. A je to tvoj najljubši pozdrav? Ja, to je moj najljubši pozdrav, se prikazuje med sobom na prijateljstvo, srečno in veselje, ki ga želijo tako jaz kot ti. V filmu Šepet metulja igraš 17-letnega avtista Jana. Kaj si ti? To sem jaz, ja. In menda si v film vpletel tudi lastne izkušnje avtizma. Vse to drži in tudi sam sem avtist, star sem tudi 17 let in vse to, kar se je zgodilo njemu, se je zgodilo tudi meni v večini primerov. Si tudi ti kot Jan v filmu kdaj doživel kakšno zbadanje in negativne opaske? Seveda večkrat, predvsem v prejšnjih letih, so me ljudje zelo onemarali, me zafrkavali in mi govorili, da nič z mene ne bo, pa da nič znam, pa da ne grem nikam. S prihodom tega filma so se mislim zavedali in upam in vem, da bo zdaj drugače. Ko je prišel film v kino, se je spremenilo tvoje življenje? Me ljudje zdaj bolj prepoznajo, me vidijo, me pozdravijo, mi rečejo dober film. Sem vesel vsake odziva, ko mi ga napiše na družabno mrežo. Obiskuje srednjo šolo za strojništvo, mehatroniko in medije. Na kateri strani kamere pa si želiš biti v prihodnosti? Ne vidim sebe v igralstvu, vsej se še vidim, sam, če bila res taka nujna priložnost, ampak če pa ni nujno, se ne bom na vsako audicijo možno prijavilo. Se pa bolj vidim na strani dela za računalnikom, se pravi montažo. S čim pa se ukvarjaš v prostem času? Rad se stavljam Lego kocke, pospravljam, montiram, snemam, upravljam računalnike in pa ne smem pozabiti na to, da zbiram avtomobilčke. Sporočilo filma je, da nas različno zbogati. To dokazujeta tako Jan kot Ali. Adio.